Osveži svoje znanje z Ljudsko univerzo Koper. Na svet pripravlja Tamara Kaus. Veliko odraslih ne ve, da če še niso redno študirali na fakulteti, lahko brezplačen študij še vedno izkoristijo. Torej, ne glede na leta in zaposlitveni status, lahko redno študirajo, če jim seveda urnik dela to omogoča. Če bi se tudi vi vpisali, pa še ne veste kako in kam, vam pri tem lahko brezplačno svetujemo. Karierne svetovalke na Ljudski univerzi Koper spremljamo razpise, poznamo vpisne postopke in vam pri prijavi na fakulteto tudi pomagamo. Pred prijavo se lahko z nami posvetujete o izbiri študija, o nadaljnem razvoju kariere. Po želji opravimo tudi testiranje, ki vam pri izbiri dodatno pomaga. Če bi želeli vedeti več o brezplačnem svetovanju, pokličite na 05 612 8000 ali obiščite spletno stran Ljudske univerze Koper.